prihajam iz Univerze v Mariboru in vam bom danes predstavil delo preteklih let in sicer z naslovom Optični vlakenski senzori z velikimi aktivnimi dolžinami, sistemi in metode. Nas že v laboratoriju za elektrooptične in senzorske sisteme že dolga leta vodi vodilo, kako narediti na področju optičnih vlakenskih senzorjev nek preboj. In v tem delu smo se osredotočili še posebej na senzorje z velikimi aktivnimi dolžinami, na senzorje, ki so preprosti in so primerni za merjenje fizikalnih in različnih kemičnih parametrov. Vodilo nas je, da bi bili te senzorje cenovno ugodni in konkurenčni na trgu. Pri tem pa seveda je potrebno narediti take platforme senzorjev, ki so kompatibilni z komponentami signalnih procesorjev, ki so prav tako konkurenčni, se pravi, za nižje cene, kot so trenutno na trgu. Ker je čas res malo, vam bom predstavil dva taka tipična senzorja. Prvi je senzor za merjenje raztezkov. Gre za popolni optični vlakenski senzor, ki ga vidite na te slike. Odlikuje ga velika občutljivost in pač ta daljša in pač ta dolga aktivna dolžina. Gre za senzor, kater temelji na posebnem optičnem vlaknu, strukturotvornem optičnem vlaknu, ki je izdelano v podjetju Optacor. To je naš dolgoletni partner iz gospodarstva, ki ima vso potrebno opremo, da lahko izdela po načrto posebna optična vlakna. In takšno vlakno vidimo na tej sliki spodaj. Posebnost tega vlakna je, da se izjedka v takšno strukturo, ki jo vidite na tej slike. Prednost takšnega senzorja je v zelo enostavni proizvodnje, ki je, se pravi, primerna tudi za serijsko proizvodnjo, ki bi bilo ga enostavno prenesti v industrijo. Gre za postopek, ki ga upravimo dejansko v treh korakih. Najprej je potrebno to posebno optično vlakno vrezati pravokotno, potem se ga izpostavi v kislini, kjer se selektivno izjedka in dobimo tole strukturo z stoscem, pravimo tudi V struktura in na to še samo v zadnjem koraku to pojedkano strukturo zvarimo z dovodnim vlaknom. In dejansko je senzor gotov. Če pogledamo si nekaj karakteristik takšnega senzorja, gre za senzor, ki izkazuje linearne karakteristike. Prednost takšnega senzorja je, da ima področje temperaturne uporabe do 650 stopinj Celzija in visoko ločljivost. 0,5 mikrostrena smo dosegli pri frekvenci pol herca. In veliko merilno področje, 3000 mikrostrenov. Kot drugi zanimiv primer je temperaturni senzor. Temperaturni senzor prav tako z veliko aktivno dolžino. Vidite ga na slike. Dejansko gre za senzor velikosti 1 mm. Prav tako spet zelo kratek postopek proizvodnje, enostaven, ki bi ga lahko bilo enostavno avtomatizirati. Se pravi, najprej je potrebno samo standardno enorodovno vlakno, ki je pravokotno vrezano, potopiti v kislino, da se izjedka na vrhu vlakna v 45 sekundah samo takšna majhna vdolbinica. Na to vlakno privarimo k dovodnemu vlakno in na to še to posebno vlakno odrežemo pravokotno in dobimo segment Fabry-Perojev resonator, ki ga lahko na različne načine procesiramo in s tem dobimo informacijo o temperature. Odlika tega senzorja je, da ga lahko uporabljamo do temperature 750 stopinj Celzija in dosegamo ločljivost meritev v območju milikelvinov, kar je svojevrstni dosežek. Dobro, res, ker ni veliko časa, bom samo na kratko povzel, da nam je dejansko uspelo na ta način res izdelati senzore, ki so enostavni, robustni in cenovno konkurenčne. Zdaj ta cenovna prepričljivost izhaja predvsem iz dejstva, da je mogoče senzor narediti, če samo gledamo material, za strošek, ki ni višji od 10 centov. Res pa je, da je potrebno potem poznati način, se pravi, da zgradiš platformo, ki je
ustrezna, da lahko potem tudi signalni procesor, signalni interrogator, ki je potreben, da lahko mi očitujemo neke parametre z optičnih senzorjev, da je ta komponenta lahko tudi dovolj poceni. Na tem področju, se pravi teh senzorjev, smo v zadnjih dveh letih dobili dva podeljena ameriška patenta. V prihodnje pa želimo, se pravi, te signalne procesore, to združljivost, potrditi z delom v našem laboratoriju, na čemer v zadnjih letih tudi aktivno delamo. Se pravi, da bomo lahko v prihodnje ponudili celovit senzorski sistem, ki bo konkurenčen na trgu. To je pač naš cilj. Hvala.